Gledate oddajo Klepet ob kavi. Dobar dan od nas treh, ne? Danes bova z Jasmino govorili o šestih najpogostejših težavah, ko se odpravimo na dopust. V bistvu, na kaj se moramo prej pripraviti. Ušla ti letos kaj na dopust ali? Sem na dopustu. Si na dopustu. Daj mi ti povej, recimo prva stvar, bolečine, glavobol, trebo, karkoli, kaj bi se bi ti priporočala? Kar imamo mi doma in tudi druge številne družine, nimamo klasičnih protibolečinskih tablet, ampak kaj? Te preseneča to? To ne preseneča, ne? Ne. Ampak imamo kurkumin. Kurkumin je super zadeva. Okay. To je ena zadeva v kurkumi. In kurkumin odličen pri bolečinah, pri vseh vnetih, takih in drugačnih, tako da to je definitivno najboljša alternativa ali pa kakorkoli. Je pa isto učinkovita, recimo delali so študije v primerjavi z ibuprofenom in zadeva deluje kakor urca, tako da to se splača imeti na dopustu vsekakor zraven, pa seveda vedno tudi v svoji domači lekarni. Fajn je v bistvu, ko nima stranskih učinkov, ne, v primerjavi z drugimi. Učinkov. Gaja bo še ti kaj povedala. Gaja ima zaposlena usteca. Naslednja stvar so opekline, tako da jaz kar predlagam, da Marijana Kolman pove več o tem. Tudi pri ranah zlasti, kadar je velika nevarnost, da bi prišlo do vnetja, ker je najmočnejši antiseptik, ne, z antimikrobnim delovanjem. Idealno je, da si enostavno namažeš, pustiš na zraku, da se posuši, prekriješ z gazo, poviješ in pustiš čez noč. Ne živica, ima koren živ. In Rusi pravijo, živica zaživljajet rane. To pomeni celi rane, ne? Ampak zaživljajet, kot da bi jih oživljala. Rane za celi. To pomeni, da zaživi rane, za celi rane, obnovi tkivo in tako dalje. Danes se torej spopadamo s težavami, ki se nam lahko zgodijo na dopustu. Govorili smo že o bolečinah, govorili smo o opeklinah, o katerih bomo še nekaj povedali, pa tudi o zaprtju, o vročini, driski in zastrupitvah, o piki insektov in pa o različnih simptomih kapi. In če gremo zdaj kar nazaj na opekline, ne? Tega nismo še čist dokončali, torej Marijana Kolman je povedala bistvo, mi pa moramo še povedati, da pravzaprav sončna opeklina pomeni, da obramba kože ni sposobna preprečiti poškodb, kot so rdečina, vnetje in tudi mehuri. In znaki teh opeklin se pokažejo zapoznelo, torej šele nekaj ur po izpostavitvi sonca, kar je v bistvu problem, ne? Ti se sončeš, se mi načni, pa se še malo sončeš, ne? V bistvu že prekomerno povzročaš lahko hude opekline na svoji koži. Tako da paste in seveda izogibajte se direktnemu soncu, ne? To tudi se mi zdi izjemno pomembno, sploh v teh vročih poletnih dneh. Senca bo kar prava izbira. Naslednja stvar je zaprt. Mi smo v bistvu lansko leto gostili gostjo, o kateri smo se pogovarjali, v bistvu, kako lahko na nek način preprečimo zaprtje, recimo na dopustih. No, pa tudi gledalka je takrat povedala, da po treh dneh popolnega odklopa in lenarjenja me je začela boleti glava, trebuh imam napet in počutim se brez energije. Zame ni nič čudnega. Ob spremembi kraja in podnebja imam praviloma prve dni težave. Slabo prebavo. Ne moram na WC, sintetičnih odvajal pa tudi nočem. In kako naj ukrepam? Ja, to je problem. Treba se torej na dopust res pripraviti, sploh če veste, da boste imeli težave z zaprtjem. In zdaj je na liniji že naš gledalec, ki verjetno ima zelo podoben problem. Tole zaprtje ni šala mala. Je bilo težavno zadeva in marsikaj so lahko iz tim iz tega. Tudi hemoroidi in ostale zadeve. Žena je prinesla domov eno naravno zadevo, v obliki briket in v bistvu zadeva je zelo učinkovita, je naravna, meni je sicer vse en, ali naravno, ali ni, sem da deluje. V glavnem zadeva je mi delovala po treh teh briketih in bom rekel, bil sem vesel na WC-ju in kaj ne rečem, priporočam.
Ja, hvala lepa. Kot seveda vemo, je črevesje pravzaprav ključen, ne, organ našega telesa in delovanja. Njegovo uravnoteženo delovanje pa predstavlja temelj dobrega počutja. Tako je. To delovanje se v času dopustov oziroma potovanj, ki so na nek način stres za organizmom, torej pakiranje, pa pričakovanje, pa sprememba okolja, pa morebitni prepiri med vožnjo, a ne, ja, tudi tega ne smemo pozabiti, to je stres, se torej poruši. Tako da probite iti torej, predvsem mirno na pot, ne. To je res dopust. Jaz ne vem, zakaj smo vsi tako živčni vedno, ko gremo na dopust. Ne? Pakiranje nas že čisto ubije. Tako da ja, imejte sabo pripravke, ki vam bodo lahko torej pomagali v teh težkih trenutkih. Tako da mi si zdaj poglejmo krenega izmed njih. Črevesje in jetra moramo razstrupljati, čistiti hkrati, sočasno. Na tažen način se potem poveča usrkavanje snovi, torej celice se dejansko nasitijo. Okrepi se imunski sistem, zakrpajo se torej luknje v črevesju, napihnjeno, zaprtja, driske se dejansko poslovijo in tudi alergije se popravijo, hkrati pa tudi splošna stanja pri avtoimunskih bolezni. Čiščenje jeter in črevesja pa ni projekt enega tedna, temveč minimalno, poudarjam, minimalno 3 mesecev. Na spletni strani klepetobkavi.si najdete celoten protokol, navad, rutin v tem času, saj vam zgolj s kakšnim prehranskim dopolnilom ne bo uspelo. So pa vsekakor v veliko pomoč rastline ekološkega izvora in kombinacija, torej formule, ki na varen način razstrupijo črevesja in jetre. Torej lanina semena, indijski trpotec, kumina, koriander, origano, peteršilj, seveda vse ekološkega izvora. Lotite se razstrupljanja na varen način. Tukaj ni bližnic in ni ekspresnih rešitev. Preverite celoten protokol razstrupljanja in jeter na klepetobkavi.si. Tako danes torej govorimo o 6 težavah, ki se vam lahko dogodijo na vašem dopustu. Govorili smo že o bolečini, govorili smo o opeklinah, govorili smo tudi že o zaprtju. Zdaj pa je čas, da se posvetimo vročini. Vročina je odziv organizma na vnetje v telesu, ne? In prva stvar, ki seveda moramo vedeti, je, da je vročina čisto ok. In da je to super, da se nam pojav, gre ponavadi za to, da imamo nakopičene celične odpadke in kot rečeno, ne smete je zaustavljati. Gre za prepotrebno čiščenje telesa in fino je, da telesu takrat pomagamo, da se torej strupov znebimo na čim bolj mil način z rednim čiščenjem jeter in seveda tudi črevesja, pa z zaustavljanjem tihih vnetij, paziti moramo tukaj zelo na hrano in dodajati protivnetne dodatke, recimo kakšna kurkuma, no in skrbjo za črevesje in zdravo prehrano ter detoksifikacijo težkih kovin, pri čemer je lahko zelo pomoč uživanje rjavih morskih alg. Zdaj pa, če smo čisto realni, ne, če boste skrbeli dobro za svoje telo, če boste seveda preprečali vdor čim več teh slabih stvari in seveda preprečevali vse morebitne strupe, da bi nam tlele švigali po našem črevesju, bo seveda tudi prebava lepo rejena in do zaprtja ne bo prišlo. Driska je tudi en tak problem. Ne? Tudi driska nam sporoča, da gre za vnetje v črevesju in tudi tukaj se moramo torej zaščititi in res ukrepati, da ne prije bog ne do kakšne dehidracije. Recimo, ne? Gremo naprej na jetra. Ne? Jetra so še eden izjemno pomemben organ, saj namreč opravljajo zelo pomembno vlogo, so filter za vse snovi, ki jih zaužijemo, pri čemer hranilne snovi skladiščijo, strupe in odpadne snovi pa izločijo. Jetra med drugim obvladujejo tudi stopnjo holesterola. No in klepet ob kavi priporoča, ko recimo govorimo o teh tihih vnetjih naslednje. Ustavite tiha vnetja, ki jih recimo povzročajo plesni ali pa elektromagnetni smog, motnje v mikrobioti. Jetrom zelo ljuba začimba je kurkuma, ja, ki vsebuje snov kurkumin in ta aktivira proizvodno različnih encimov in antioksidativnih molekul ter preprečuje aktiviranje tistih, ki povzročajo vnetje. S tem so odlična podpora in zaščita za srce ter ožilje in uravnavanje holesterola. Znižuje namreč tistega slabega. Zdaj pa gremo naprej. Insekti so naslednja stvar. Ja, te insekti so res en velik hudič. Ne? Mi jih imamo, torej v primerjavi z nami, 200 milijonkrat večjih je na svetu, kakor ljudi. In je kar malo težko, ne? Da nas ne bi kakšen piču, da ne bi kakšen ga srečali in se ne bi soočali torej, z bolečimi, srbečimi in pekočimi piki. No, hkrati pa žuželke, insekti in komari prenašajo, kar je najbolj zoprno, tudi različne bolezni in seveda
naša oddaja priporoča, ker so že toliko naredili teh poizkusov in res te insekti kar zginejo v strani, nobenega ne pičo, čudovit majovski les Palo Santo. Ne. Tako da z njim lahko zelo fino, recimo, ne samo, da prekadite prostor in ga vdišavite, ampak je izjemno dober preganjatelj, bom rekla, teh insektov. Tako da to res priporočam. Sicer pa bo več o naravni pomoči proti komarjem, insektom in ostalim žuželkam povedala Marija Ana Kolman. Danes znanstvene študije dokazujejo po eni strani zdravilni učinek teh vsebnosti, to pomeni jantarjeve kisline, po drugi strani pa tudi energijski učinek. To pomeni, dokazano je, da ščiti pred negativnim sevanjem elektronskih naprav in tako dalje. Ampak tisto, kar je pravzaprav zelo pomembno pri zaščiti pred klopi, insekti in tako dalje in tudi virusi, je pa jantarna kislina, ki se aktivira iz jantarja, zlasti iz nebrušenega jantarja. Ne, ta jantar ima recimo največjo vsebnost jantarne kisline, kar 8%, in ta se aktivira pri stiku za človekovo telesno temperaturo. Se pravi, ne boš imel težave s klopi, pa z insekti, pa tako naprej, češ to nosom. Ja, no, seveda in ne samo s človekovo, tudi jaz recimo pri mojem Marku, pri psu, imam tudi na ovratnici jantar in tudi on ne dobi klopov. Ne. Razlog je jantarna kislina z močnim delovanjem, ki ne ustreza ne klopom, ne tudi bolham pri živalih, ne. Ne, pravzaprav nobenim insektom. Ja, zdaj smo v bistvu si pogledali več o insektih. Dajmo še enkrat našteti, katere so tiste težave, ki se na dopustu največkrat srečujemo z njimi. Rekli smo opekline, bolečine, zaprtje, vročina, driskanje, zastrupitev, piki insektov in zale še zadnja, ki jo bomo seveda obdelali, to so simptomi kapi. Možganska kap letno v Sloveniji prizadane 4000 Slovencev, srčna kap pa kar 5000 celotnega prebivalstva in kot veste, seveda kap na telesu lahko pusti res hude, hude posledice in mi smo zbrskali v bistvu stvari, ki preprečujejo kap, s katerimi lahko nekako izboljšate torej vaše delovanje telesa in sicer magnezijev gel, E-vitamin, liposomski C-vitamin ter kapljice D3 in K2. Tudi zdravstvena študija Framinghama kaže, da je dodajanje magnezija povezano z zmanjšanjem arterijske kalcifikacije in s tem tudi manjšim tveganjem za srčni napad in pa kap. Ne? Zdravljenje pacienta z magnezijem v prvi uri po kapi lahko hitro razširi krvno žilo in tudi pomaga zmanjšati škodo. Torej, magnezij, dajte ga čim več uživati, sploh če ste potencialni kandidat, ne, za kap. Sej, to se grozno sliši, ampak moramo res misliti na vse in se ne delati, da se nam to ne more zgoditi. Ne? No, naša režija pa je zdaj vam dala že nekaj sibirskih pripravkov. Gre za kurativo po kapi. Mumija, čaga in kordiceps in pa seveda živica. Tako, obdelali smo vseh 6 težav, ampak seveda mi ne bi bili mi, če ne bi našli še ene lušne, ki je izjemno pogosta sploh pri ženskah in to je vnetje mehurja. Kako zdraviti? Kako se lotiti te sila nepredne zadeve, pa bo spregovorila Jelena Dimitrijevič. Ja, res je, zelo pogosto je, predvsem zaradi tega, ker pozabljajo ženske tudi piti vodo, tekočina je zelo pomembna, voda je ključnega pomena, tudi ko nas tišči, takoj gremo na stranišče, ne čakamo, ne vem, aha, zdaj bom še tole naredila, pol pa grem lulat, to pa tudi ni dobra ideja. Prehrana je tudi problematična, recimo, če ne pazimo in če jemo veliko predelane hrane, veliko sladkorja predvsem, tudi recimo živil živalskega izvora, predvsem mleka, mlečnih izdelkov, to tudi, je tudi povezano s temi tovrstnimi vnetji. Če v bistvu tudi nosimo oblačila, ki so kemično obdelana, to nam tudi zmanjšuje možnost, da okrepimo ta del. Stresne okoliščine tudi negativno vplivajo, sama mikrobiota, to neravnovesje koristnih in manj koristnih bakterij in tako dalje. Ogromno je razlogov, zakaj do tega pride. Zdaj je treba ugotoviti, ki imamo to šibko točko in to pol odpraviti, ampak načeloma, v bistvu, če živimo bolj zdravo, če pazimo, da užijemo dosti antioksidantov, to pomeni recimo, da je veliko jagodičeve, to
če pa imamo tendenco, imamo že zgodovino, da smo imeli veliko teh vnetij, potem vsak dan res moramo uživati kakšno jagodičevje, posebej tisto, ki vsebuje veliko antocijaninov, recimo aronija, tudi vemo, da so brusnice take, ki se veliko krat priporočajo v tem primeru, sveže stisneni sokovi, recimo iz granatnega jabolka, so fantastični, lahko pijemo, uživamo različne sokove, ampak jaz vedno priporočam demanozo, če so težave z vnetjem urinarnega trakta, ker v bistvu se v praksi tudi pokazalo, da tako hitro deluje. Vedno je dobro tudi preventivno jemati, če vemo, da s tem imamo težave, posebej recimo, če gremo na dopust, gremo nekam na morje, takrat se veliko krat zgodi, da dobimo vnetje mehurja. Mimogrede, kakšni so znaki? Znaki so tako velike bolečine tudi v tem predelu, tudi recimo je tale, kako se reče, peče nas, ko lulamo, tudi so kakšni izcedki, ki se lahko pojavijo in iz tega razloga, pa tisti, ki že imajo ta vnetje, že dobro vejo, kaj pomeni tisto vnetje. Enostavno tako se življenje ustavi, ker to je tako neprijeten občutek in tako boleče, da enostavno vsak si želi, da čim prej odpravi to težavo oziroma, da se ne ponavljajo. In tudi na psihični ravni, recimo ženske, ki imajo težave s tem, ponavadi tudi imajo kakšne druge genitalne težave, ker je urogenitalni trakt oslabljen na energijski ravni in to je treba tudi krepiti ne samo na nivoju fizičnega telesa, ampak seveda na drugih nivojih. In demanoza, ki sem omenila, je res fantastična, zaradi tega, ker v bistvu veže nase različne tiste mikroorganizme, tukaj tudi govorimo tale bakterijska okužba, tudi okužba za Escherichia coli, ki nam povzroča težave, ker pol iz prebavnega trakta zaide tudi v naš mehur in v bistvu povzroča vnetja in demanoza veže nase te organizme in jih hitro izloči iz telesa. Kolikor časa lahko pričakujemo zboljšanje? To že v enem dnevu so že spremembe, ampak jaz vedno priporočam, tudi če vzajemo demanozo, da takrat v tem času, ko je že kurativa, takrat dvojno dozo vzajemo. In kombiniramo skupaj demanozo s probiotiki in z visokimi odmerki vitamina C. Na tak način, če delujemo takoj hitro, recimo takoj, ko mečkano pazimo, da se nekaj dogaja, vzajemo, se pravi, dobro je doma imeti na zalogi. No, evo, fino, ženske. Tako da v bistvu hitro vzajemo in ne bo pripeljalo to do recimo, če delujemo na tak način, tudi antibiotikov ne bo treba jemati. Ker tukaj je težava. Ponavadi zdravniki to zdravijo z antibiotiki, ker je bakterijska okužba, to pa poškoduje naše telo zelo močno, potem rabimo mesece, da spet pridemo nazaj v eno normalno stanje in tega si res ne želimo. Tako da najboljše še preventivno delovati z uživanjem prave hrane, bazične hrane, nepredelane hrane, hrane, ki je polnovredna rastlinska, veliko antioksidantov, predvsem jagodičevja, zelene listnate zelenjave. Na tak način bomo tudi preprečili te okužbe. Danes smo vam našteli 6 težav, ki se vam lahko zgodijo na dopustu plus ena bonus, ne? In pa hitre rešitve za njih. Dajmo si še enkrat torej pogledati, kaj smo vam danes predstavili. Opeklina je najbolj pogosta težava, ki se nam lahko zgodi, tako da dejte ne pretiravati sončenjem, no, samo to bom rekla, paste nase, dejte hoditi malo v senco, ni vse v tej črni barvi, ne, ker lahko se vam kaj hudega zgodi. Potem imamo bolečine, ja, bolečine lahko zdravimo na tisoč in en način, ampak dajmo si izbrati najbolj zdravo brez stranskih učinkov in to je kurkumin. Potem imamo naprej zaprtje, ja, paste na to zaprtje, dejte črevo pa jetra fejst prej že pripraviti, da potem na zaprtju kljub stresu, ki se ob tej potovalni mrzlici dogaja, ne boste občutili, torej, kaj ne rečem, zmanjšenega obiska WC-ja, ne. Potem naprej imamo vročino. Vročina je naš prijatelj in ni naš sovražnik, tako da sprejmite jo, dejte telesu tako, da se spočije in seveda, da te strupi grejo z našega telesa ven. Insekti! Ja, naravno je naravno, ne? Dejmo ubijati naravno z naravnim, kakor ste tako jazno sliš, oziroma odganjati. Palo Santo je recimo ena res taka fajn zadeva, da vas komari ne bodo popikali, pa tudi košen jantar. In simptomi kapi, torej pri kapi smo rekli, čim več dodajanja magnezija preventivno, da do tega ne pride. Tako, to bi bilo to. Jaz upam seveda, da bomo imeli kaj v dopusta letos, ne? Tako ali drugače in predvsem, da se boste tem težavam res fajn izopili.